No, spoštovani obiskovalci spletne strani na smeh.do, naj vas lepo pozdravim na naši poti, ki nas pelje do naših novih prostorov oziroma naše nove lokacije, ki se nahaja v Lazah 18B v Kranju. To je smer Stražišče. Za vse tiste, ki prihajate v naše podjetje iz smeri Ljubljana, oziroma vam je to nekako lažja pot, bomo sedaj posneli, kako se po tej poti prije do nas. Zavili smo z avtoceste Kranj vzhod. Nadaljujemo cesto, to se pravi, v krožnem križišču smo šli dol prvi, drugi, tretji izvoz in s tem smo dosegali to, da se peljemo sedaj proti Kranju. No, tukaj je nazaj uvoz na avtocesto. Če nadaljujemo tukaj prav, vidimo prve bloke oziroma prve centre našega krasnega mesta. In seveda, da se vsem kupcem dosedanjim zahvalam, jih je bilo kar precej. Tole pa snemam za vse tiste, ki ste kot drugot nezadovoljni in vas vabim v naše podjetje, kjer se bomo poskušali potruditi, da boste pa pri nas zadovoljni. No, takole zgleda nekako, kadar vse stoji. In ravno zaradi tega, kar vidite zdaj, smo se odločili, da se umaknemo iz centra Kranja ven in predstavimo lokacijo podjetja na smeh, pooblaščenega prodajalca ter serviserja vozil Kia Chrysler Jeep Dodge in SsangYong za Gorenjsko, mogoče mečkam bolj na obrobje. S tem smo dosegali to, da imamo krasne poslovne prostore, kjer bomo lažje upravljali svojo dejavnost in tudi dostop do nas bo mnogo lažji, ker ni več čakanja v koloni skozi Kranj, niti ne enkjer drget, tako da vljudno vabljeni po poti, katero vam snemam, samo za vas. No, če smo pozorni, zdaj vidimo na desni strani Mercator center, približujemo se krožnemu križišču pred njim, zapeljemo v krožno križišče in izberemo tretji izvoz. To bi bila smer proti Škofji Loki. Se pravi, glavni Mercator center, krožno križišče. Če bi šli desno, bi šli za predvor Jezersko. Če bi šli naravnost, bi šli v Dren in v kolono in v sam center Kranja. Mi pa, kot rečeno, smo izbrali ne prvi, ne drugi, pač pa tretji izvoz. Ta izvoz nas pa pelje proti Škofji Loki. Tako v grobem. No, in če ste izbrali ta pravi izvoz, potem vidite na desni strani nov supermarket Tuš. To so zabaviščni park s kino dvoranami, sprostitev za ženske, z nakupovalnimi centri in vse ostalo, kar sledi. Mi pa nadaljujemo pot mimo Tuša. In se približujemo nov Stevarel spet trgovskemu centru Kulandija. Kjer imamo tudi naše podjetje, podjetje na smeh.do, večkrat razstavljeno kakšno vozilo,
kjer se ga da videti, kjer se ga da ogledati, kjer se dobijo neki prvi podatki. In tukaj se začne ljubezen, kaj ti kini avti, pa ne zato, ker jih prodajam, pač pa zato, ker sem prepričan v to, kar govorim, so trenutno najlepši v svojih segmentih za sigurno, smiselno ceno. In zagotovljeno varnostjo. To lahko trdim iz svojih 13-letnih izkušenj z kar se tiče samega servisiranja ter prodaje vozil. Namreč 13 let se ukvarjam s tem in moram reči, da takih avtomobilov, kot jih Kia izdeluje danes, tako kvalitetnih, tako varnih in tako estetsko lepih praktično, to si človek lahko samo želi. In če vse to, kar sem povedal, drži, potem se tudi vi danes ogledujete to pot ravno zaradi tega. Ravno zaradi tega boste mogoče prišli k nam, nas obiskali, se prišli pelat ali pa prišli na servis ali pa prišli samo na kavo. Praktično in videli to, kar vam govorim. No in če ste sledili, pelali smo se zdaj mimo Kulandije, v Kržiču smo šli naravnost, čez Delovski most. In v Kržišču bomo šli naravnost. Ta pot je po moje najlažja, najboljši dostop je, najhitrejši, praktično nobenih kolon iz smeri Ljubljana, avtocesta smeri Škofja Loka. In tukaj v tem križišču, kjer bomo videli v nadaljevanju na levi strani Iskro in na desni strani Savo Kranj. Če to vidite skozi okno, potem ste sigurno na pravi poti do podjetja Nasmeh, pooblaščenega prodajalca ter serviserja vozil Kia Chrysler Jeep Dodge in ne nazadnje SsangYong. No, tudi tukaj pot, kot sem rekel, nadaljujemo naravnost. Naravnost proti Škofji Loki, na levi strani vidimo Iskro, podjetje Iskra, na desni strani pa Sava Kran. To sta dve večji podjetji po kvadraturi v Kranju. In tukaj nadaljujemo seveda z vožnjo proti Škofji Loki in v prvem križišču, na ovinku praktično, bomo pa izbrali smer desno proti stražišču, proti podjetju Avtohiši Vrtač, proti podjetju Kercher, ki prodaja Kercher pralne zadeve. Lahko se prije po tej poti tudi na Šmaretno, na Jošt in pa seveda lahko se prije tudi podjetje Nasmeh, podjetje z blagovnimi znamkami Kia Chrysler Jeep Dodge ter SsangYong. No in tukaj v tem križišču, kot sem rekel, zavijemo desno. To je zelo pomembno. Na tem križišču ni vznak. Ni jih zato, ker pač občinska oblast tega tukaj točno na tem mestu ne dovoljuje. Ne bi se zdaj spuščal v to, ker ni namen te debate. No in če ste zadel pravi odcep, ker mislim, da ob tem posnetku ne bo nikako prav preveč zakomplicirana zadeva, potem vidite po prvih metrih tukaj avtopralnico Kercher, ročna avtopralnica in pa prodaja vseh ostalih stvari.